Ej, mase mi je zmanjkalo. O, živijo, vi ste tukaj. Jaz ne vem, če imate maso ali ne, vem pa, da so tole novi poslovni prostori, v katere se zelo kmalo selimo. Zato, ker čez cesto, kjer smo zdaj bili v Trzinu, je pač enostavno pisarna za naš 14 postala premajhna. In glede na to, kaj si želimo z našo marketinško agencijo narediti, koliko naročnikom želimo pomagati, kakšen vpliv želimo imeti, smo enostavno rekli, ne, če hočemo čim prej priti do 22 ljudi, koliko jih ta prostor premore, moramo pač nekako čim prej priti sem. In zato smo danes tle. Edina težava, ki jo imamo je, da nam fali še par kvalitetnih, ambicioznih ljudi, ki bi radi delali v naši ekipi. Zato, če si kadarkoli razmišljal, da bi delal z nami, pej na filip.esek.com, boševnica karijera, poglej si možne aktualne razpise, link je mislim, da tudi nekje okrog tega videa. Mi pa zdaj le, to je 10, malca, ne, že pri čas, vse smo naredili. Ajde, čau.